Uks, v oddaji Radioaktivno. Uroš, lepo zdrav. Živjo. Imaš svoj vzdevek? Ja, je tako. Se me drži še iz srednje šole. Kje si dobil zraven X? Ja, v srednji šoli smo imeli en, kak bi rekel, bolj 80s glam band. In takrat je bilo zelo v navadi, da se je pač zraven teh vzdevkov dajali X in pač Uroš v X na koncu Uks. Nisi več novinec na glasbenem prizorišču, že imaš en singel sicer v angleščini. Ja, v bistvu za prvi singel sem se odločil v angleščini, zato ker je nekako lažje mi bilo pisati v angleškem jeziku, pač tudi bolj domače, ker sem že prej vse pisal v angleščini, ampak pol jaz pa preklopil na slovenski jezik. Za spremembo. Za sabo imaš pa tudi instrumentalni EP. Ja, je tako. To je bila pa v bistvu neka, bi rekel, eksperimentalna faza. Sem probal vse narediti brez vokalov, pa narediti čim bolj instrumentalno zanimiv album. No. Prva skladba v slovenščini pa je naslovljena Zadnji ples, pa verjetno ni zadnji. Vse na glasbenem prizorišču. No, ne. Daljč od tega, da bi bil zadnji. O čem potem poješ? Ja, v bistvu o minljivosti oziroma o minljivosti življenja oziroma, ko se pač človek pride za neke prelomnice, ko se mogoče vpraša, kdaj je po vsega konec ali po takmu stilu pač pride, kdaj take situacije in ja, v bistvu o tem govori Zadnji ples. Je to tvoja zgodba? Pogosto prideš v križišče, pa ne veš, v katero smer? Ma, niti ne pogosto to pri meni, ampak prejšnje leto snema ene par takih pripetljajev in pol iz tega izhaja ta komad. Usporedno tudi je plesno obarvan videospot? Ja, je tako. V bistvu je ena prijateljica, ki je tudi dobra plesavka, ravno tako iz Idrije. In pač sem jo prašal, če bi želela nastopati, je bila seveda zelo navdušena in je dodatno popestrila to videospot. Uks, kako pa naprej? Trenutno so že ne štirje osnutki za nove komade. Predvidevam, da bodo v slovenščini vsaj tak plan, je. Ampak ja, se moram trenutno brcniti v red pa spraviti snemati. Bo pa sedaj brcnila skladbo v eter, zato Uroš zapleši. Bomo, hvala. Yeah.